Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf Variant, letnik izdelave 2018, 108 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, nepoškodovan, brez korozije. Prema zadaj, na levi strani, odlično ohranjena. Prav tako vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Prema na desni strani, tudi v odličnem stanju, enako vzmet ter blažilnik. Rezervoar za gorivo, nepoškodovan, odlično ohranjen. Zaščita podvozja na levi strani. Ter na desni strani. Brez poškodb, odlično ohranjene. Prav tako ponjava pod motorjem, ki je v odličnem stanju. Na levi strani spredaj, roka, končniki, manšete ter vzmetenje je odlično ohranjeno. Enako na desni strani, roka, manšete, končniki ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač je brez poškodb, odlično ohranjen, ima nekaj manjših pikic od kamenčkov. Nič resnega. Ostalo je v odličnem stanju. Platišče spredaj levo, odlično ohranjeno, brez poškodb. Pneumatike letnik 2020 s 7 mm profila. Prag vozila na levi strani, brez poškodb. V odličnem stanju. Platišče zadaj levo, odlično ohranjeno in brez poškodb. Pneumatike letnik 2020 z 8 mm profila. Odbijač zadaj, brez poškodb, odlično ohranjen. Vozilo ima električno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb, v odličnem stanju, pneumatike letnik 2020 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani je tudi brez poškodb, odlično ohranjen. In platišče spredaj desno. Z manjšo površinsko praskico. Ostalo v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2020 s 7 mm profila.